Še kakšno vprašanje? Lahko še eno, še za moje kolege, da. Bom prepustil ostalim kolegom, jaz sem vprašanje za vas. Glede na to, da ste napovedovali, oziroma da napovedujete te spremembe, kakšne so po vašem realne možnosti za predčasne volitve in kdaj bi po vašem mnenju morali? Morale bi biti čim prej, možnost zanje pa je teda, premo sorazmerna z možnostjo, da tisti, ki iščejo zamenjavo za aktualnega predsednika vlade, uspejo. Ja, verjetno ja, ampak niste na pravi tiskovni konferenci. Mi ne odločamo o tem. Ne. Vas preseneča, da premijer razmišlja o ponovni kandidaturi? Težko bi rekli, da nas on še s čemerkoli lahko preseneti. Hvala lepa.